Z današnjim dnevom, z današnjim regionalnim srečanjem smo pričeli z dnevi evropske kulturne dediščine v Pokrajinskem muzeju Celje in to je dober začetek, dobra popotnica za bližajoči dan kulture in za dogodke, ki se bodo odvijali v naslednjih dnevih, tednih in mesecih v Celju in za pričakovanje dokončanja nove prezentacije arheoloških ostalin na Muzejskem trgu v Celju, ki upamo, da bo vse prva faza zaključena že v letu 2018 in čisto dokončana upamo v letu ali dveh.